Maja, make love in listen to the music. In kaj je boljšega, kot poslušati dobro glasbo, same dobre vibracije, na samih dobrih lokacijah. In teh imamo v Celju kar precej. Z mano je Maja Voglar, direktorica Zavoda Celeja Celje. Dobro jutro. Dobro jutro. Maja, poletje v Celju ste končno odprli z enotedensko zamudo. Res je, ampak smo zelo, zelo dobro zakorakali. Tudi vreme nam je letos naklonjeno, razen z otvoritvijo, tako da smo otvoritev, tako si omenila, smo pa res morali prestaviti za en teden. Ampak se je splačalo? Se je splačalo, bila je malo drugačna, pritegnila je v mesto drugačno populacijo, z nekimi drugimi interesi obiskovalcev, tako da cilj je bil dosežen. No, vidiš, vse je za neki dober, pravijo, tudi če ga včasih vreme malo zašuštra, ne? Res je. Ampak zdaj, poletje v Celju mi tudi oglašujemo veliko dogodkov. Tudi na družbenih omrežjih se pojavljajo same reklame, vsak dan se nekaj dogaja, tako da ima človek že občutek, da sej ne bo s folgo vse posod iti, ker koliko dogodkov imamo mi letos v tem poletnem času v Celju? Ja, v sklopu Poletja v Celju se bo zvrstilo julija in avgusta 80 dogodkov v organizaciji Zavoda Celeja Celje, v soorganizaciji z ostalimi organizatorji in o podpori Mestne občine Celje pa kar 120. A si ti nor? Ja, moram pa pohvaliti, v letošnjem letu so se tudi vsi drugi organizatorji zelo z veseljem odzvali našemu povabilu k sodelovanju, tako da Poletje v Celju, tako samo prispodobi, bo bogato, zanimivo, pestro in za vsakogar nekaj. No, in zdaj Veronika Deseniška je bila letos uprizorjena 10. leto in tudi zadnjič. Res je, 10. leto, 40 ponovitev in tudi letos v celoti razprodana, na kar smo zelo ponosni tudi na ustvarjalce Veronike Deseniške in tudi to pokaže, kako dober produkt je to, da so tudi nastopajoči v glavnini ostali vsa leta, vseh 10 let isti, ne? Ampak bomo lahko Veroniko presegli s čim drugim? Dej mal izdej, kaj imate zdaj v planu, ko Veronike več ne bo več? Pride Friderik? Ja. Vedno uspeh je zelo sladek, po drugi strani je pa tudi zelo grenak. Kajti to je tisto zavedanje, ki ti daje odgovornost, da moraš v prihodnjih letih nekaj na novo, nekaj, kar bo preseženo ali pa vsaj tako dobro, kakor je bil prejšnji produkt, ne? Tako da imamo nekaj že na zalogi, ampak je na nastajanju, ne malo potrpežljivosti še, bo se pa kmalo izvedlo. No, do konca poletja hočem je to informacije, zdaj sem si zadala cilj. Bom super cilj, cilji so važni. Eto je to. Se pravi, dogajanja je ogromno, tako na Celjskem gradu, kot v samem mestnem središču, na mestni plaži tudi, sploh v teh vročih dneh mestna plaža je ena taka stvar, ko gremo kar radi tja pogledati in se malo ohladiti. Tudi vidarsko konferenco smo imeli tam. Ja, mestna plaža je ena izmed tistih lokacij v mestu za osvežitev, za sprostitev, tudi za druženje med otroci, je bolj družinska lokacija v popoldanskem času, ob večerih pa tudi za tiste, ki smo željni sprostitve ob dobri glasbi in pijači in lepem ambientu. Tako da mestna plaža je ena izmed tistih lokacij, ki pritegne vsak dan številne Celjane. In zdaj bomo mi naredili pauzico, da malo poplahneva najina grla, potem pa nadaljujeva še z marsikatero zanimivostjo in kaj vse se obeta še to poletje v Celju, izveste prav kmalu. Ja, evo, smo rekli, da bomo prišli z Majo nazaj in sem si dala že She Drives Me Crazy, ker včasih je res, ne? Ampak evo, Maja,
takole, da mi dve ostaneva na liniji, kar se tiče samega dogajanja v Celju. Direktorica Zavoda Celeja Celje Maja Voglar je z mano. Dobro jutro še enkrat. Dobro jutro. In mi dve sva rekli, da bova danes mal predelali, koliko dogodkov se bo zgodilo, kje vse se bo dogajalo, in ker sva rekli, da nekje 120 je vseh dogodkov, ki se bo tudi z ostalimi organizatorji zgodilo v Celju, je že kar mal problem na vse iti, ne? Je pa res, da ni vse za vsakogar. Tako je. Program Poletja v Celju smo oblikovali tako, oziroma smo ga zastavili na način, da je za vsakogar nekaj. Včeraj, naprimer, na Celjskem gradu Perpetuum Jazzile, 2 dni predtem rock opera z Juretom Počkajom, krasne prireditve. In v juliju, pa v konec junija, Veronika Deseniška. Tako da različne zvrsti, tudi otvoritev, da stroj je zopet neka nova ciljna publika, ki je potegnila ljudi v mesto. Tako da ja, za vsakogar nekaj smo načrtovali. Ampak Celjski grad ima pa tudi že sam po sebi eno svojo veličino, ampak tudi kar nekaj dogodkov se bo zgodilo tam. Tudi recimo kakšna polletna popevka. Tudi ti večji dogodki so se sicer z včerajšnjim koncertom Perpetuum Jazzile končali in se nadaljujejo v avgustu. Vendar pa to ne pomeni, da nimamo nekih programskih vsebin. Seveda vsak vikend pričaka obiskovalce živa zgodovina z srednjeveškimi društvi, ki prikazujejo način življenja v srednjem veku, vsak vikend z neko novo tematiko, ali so to vitezi, se pravi vojščaki, ali je to kakšna srednjeveška kuhinja, ali je kakšna alkimija, vedno nekaj novega, tudi ples. Seveda pa potem z 13. avgustom pa pričenjamo, kot si omenila, melodije srca, potem so Celjski vsi, naša lastna produkcija, letos nadgrajena z Ulrikom, kajti letos je Ulrikovo leto in imamo kar nekaj presenečenj. Ne bom izdala, zato da vas mečkam pritegnem in pridete na grad. Ovita v tančico skrivnosti. Nadaljujemo tudi z koncertom Žana Serčiča. Vsako leto je bolj zanimiv. Darja, si slišala? Žan Serčič prihaja ponovno, to je naša tajnica, ki Žana obožuje. Ja, več nas je takih. Ja. Seveda zelo smo ponosni, da tudi v letošnjem letu nagrado se bodo odvili Veronikini večeri poezije in glasbe, se pravi, se bodo podelile tudi nagrade. In letos nadgrajujemo srednjeveški dan, prehaja na 2-dnevno dogajanje, in prehaja zaradi tega v festival. Zakaj pa to možno? Zaradi tega, ker smo bili uspešni tudi na evropskem projektu Interreg in smo dobili tam dodatna programska sredstva, tako da širimo in bogatimo dogajanje. In s tem se bo tudi poletje v Celju potem zaključilo. Vmes se bo pa še na drugih lokacijah. Glih sem hotela reči, čakaj malo, zdaj si ti povedala sam za grad, ne? Obstaja pa pol še Krekov trg. Pa vodni, a lahko malo vodnem stolpu povem, kaj vse se bo tam dogajalo? V sklopu Poletja v Celju je 16 različnih prizorišč, na katerih se bo ves čas čez poletje nekaj dogajalo. Vodni stolp, seveda. Kar nekaj koncertov se je že odvilo. 16. julija pa prihaja Severa Gjurin za svojo zasedbo, kar bo res fenomenalen koncert. Potem zopet malo drugačen koncert, ki nas razveseljuje zadnja 3 leta, Etnohisterija. To je orkester, band, približno 60-70 tujih, izobraženih akademskih glasbenikov, ki pripevajo na malo drugačen način in tudi plešajo. Res za videti. In na kaj smo letos pa zelo ponosni? Na sodelovanje z City centrom in z skupnimi močmi bomo omogočili 2 termina mladim glasbenikom, mladim glasbenim skupinam in dali priložnost za nastop
pri vodnem stolpu, hkrati pa še eden izmed teh dobi nastop v Pravljičnem Celju letos. Wow. Tako da podpiramo lokalne, mlade, se povezujemo z ostalimi organizatorji in mislim, da je to tisto, kar potem daje dodano vrednost in bogati program. Super, Maja, zdaj se veš, čas hitro beži, zdaj pa dam ti še minuto, ostani še minuto z mano, da poveš še, česa res ekstra ne smemo zamuditi in kje najdemo še kakšno informacijo več. Ja. Zagotovo povabim na festival Sevix, to je festival stare glasbe, ki se bo začel 7. avgusta in traja vse do 21. avgusta. Tudi za tiste, ki imajo radi klasiko, Celeja klasika, tudi letos na dvorišču Knežjega dvora. Na glavnem trgu bomo v avgustu zopet ponovili Ujemi ritem, prvi del je že se odvil v juliju. Drevesna hiša, Almina hiša, pa Šmartinsko jezero, Celje premore ogromno lokacij, kamor se lahko razvrstimo čez celo poletje. Ja, torej več o dogajanju absolutno na vizicelje.eu, tam dobite tudi vse informacije, kje točno se dogaja, pa seveda spremljate tudi družbena omrežja, tako tudi družbena omrežja Radia Fantasy kot Vizicelje. Prfočkite se, pa kaj naj rečem, dobimo se v mesto. Dobimo se v mesto. Hvala, Maja, pa midve se pa dobiva zdaj na eni kavi. Super, zmenjeno.